En lep nepremičninski pozdrav. Moje ime je Mojca Žižek-Mesarec in sicer delujem na nepremičninskem trgu aktivno že od leta 2007. Danes bomo imeli zelo aktualno temo in sicer, kaj se dogaja na nepremičninskem trgu, ali bo koronavirus seveda stresel tudi nepremičninski trg, ali bodo cene nepremičnin padle. To so v bistvu vprašanja, ki sem jih dnevno dobivala skozi zadnje dni v sporočila. In seveda gre res za aktualno stanje, aktualno temo, tako da dajmo se danes dotakniti tega, da vidimo v bistvu, kje sploh smo, pa da vam seveda iz prve roke povem, kaj se trenutno dogaja na nepremičninskem trgu. Zdaj, tisti, ki ste tukaj z mano v živo, bom zelo vesela, da mi spodaj v komentar napišete seveda v živo. Vsi tisti, ki pa gledate posnetek, pa mi dajte spodaj napisati posnetek, tako da bom vedela seveda, da ste tukaj z mano. Pa gremo, jaz sem si vprašanja napisala, tako da bom neko rdečo nit lahko imela za vse skupaj. Torej, kaj se trenutno dogaja na nepremičninskem trgu in ali koronavirus v bistvu že vpliva na nepremičninski trg. Tako bom rekla, na nepremičninski trg je koronavirus začel vplivati takoj in sicer so seveda ogledi ustavili. Vsi vemo, da smo trenutno v karanteni, kar pomeni, da delamo vsi skupaj online, torej od doma. Bom rekla, da smo kar s težavo nekatere posle pripeljali do konca. Moram reči pa, da notarji še vedno delajo in banke. Prejšnji teden smo imeli kar 2 naroka za kredite, pa jutri imamo še en narok. Tako da se dogaja, ampak res to so posli, ki so se zgodili pred vso to zadevo, torej pred koronavirusom. Zdaj, recimo pri davku na promet se trenutno nič ne dogaja, ne morejo seveda odmerjati, ker na davčni ne delajo. Torej, trenutno delajo notarji in banke, da te kredite seveda nekako do konca pripeljejo. To je to, oglede recimo nepremičnin, recimo zdaj, če je nekje nepremičnina prazna, prosta, je seveda drugo, kjer so pa stranke notri, torej živijo, pa sploh ne izvajamo trenutno ogledov. Tada trenutno stanje, bom rekla, da je kar žalostno, mi se zelo trudimo, da delamo online, smo recimo tudi za parcele dobili zdaj eno ponudbo in usklajujemo ceno, ker pri parcelah je seveda dosti lažje, strankam lahko daš točno lokacijo parcele. Dobro, pri nekaterih nepremičninah imamo tudi, se lahko stranke sprehodijo skozi 360 virtualni ogled. Tada se trudimo, eno realizacijo smo tudi online pripeljali do konca, je pa vse skupaj seveda na predvidevanjih, kaj se bo naprej zgodilo. Seveda aktualno vprašanje je bilo, torej, kaj se bo zdaj zgodilo in ali bojo cene nepremičnin padle. To je v bistvu res nehvaležno karkoli reči. Vsi vemo, da če bi bili vsi vsevedi, bi bili vsi milijonarji. Je pa nekaj dejstev, ki bi jih mogoče rada podelila z vami. Recimo, prvo dejstvo je, da cene nepremičnin bodo zdaj nehale rasti. Teda to je dejstvo, cene bodo nehale rasti. Drugo dejstvo je, da cene nepremičnin ne padejo kar čez noč. Recimo pri delnicah se lahko hitro zgodi, da čez noč padejo na nulo, kar se seveda pri nepremičninah ne bo zgodilo. Tretja zadeva, sprostil se bo najemniški trg. To je recimo z stališča najemnikov zelo, zelo pozitivno. Kaj smo imeli res težavo v zadnjih mesecih? Zelo masovno so se začeli ti dnevni najemi, kako bi temu rekla, najemi, torej za en dan, za 2 dni se strani tujcev, torej kratkoročni najemi. Tole je čez noč enostavno izginilo, kar pomeni, da bodo ti lastniki zdaj dali te nepremičnine seveda normalno v najem. Tako da tu je recimo en plus. Naslednje dejstvo je, obrestne mere so trenutno zelo, zelo nizke. Mislim, da smo leta 2008 jeseni presegli celo 5% pri obrestni meri, tako da ja, nekateri bodo zdaj še vedno kupovali nepremičnine, ker imajo nizke obrestne mere. Recimo najemnikom sigurno se ne bo zdaj splačalo tudi najemnin naprej plačevati, tako da z tega stališča tudi pozitivno.
Naslednjo dejstvo je, da se bojo ljudje vedno selili. Nekateri bodo mogli iti v manjše nepremičnine, nekateri bodo mogli iti seveda v večje nepremičnine. Predvidevam tudi, da zdaj glede na to situacijo v karanteni, nekateri ljudje imajo zdaj čas razmišljati, bodo mogoče spremenili neke svoje, kako naj temu rečem, vrednote, bojo mogoče se zdaj želeli malo bolj zbližati z naravo, tako da bi se potem mogoče raje zdaj iz bloka preselili nekam bolj na kmetijo. Potem nekateri bodo ugotovili, da imajo preveliko nepremičnino, kaj se še lahko zgodi. Na žalost bodo nekateri izgubili službe in tukaj se zna hitro zgoditi, da kdo ne bo mogel seveda kreditov naprej plačevati, tako da vsi pa upajmo na pozitivno situacijo naprej. Ja, in še eno dejstvo, nekateri bodo pa seveda čakali, da bodo cene padle. Zdaj, kdaj bodo padle, če bodo padle, ne ve seveda tega nihče. Lahko se zgodi, da če bomo zdaj res stopili v neko obdobje recesije, da se bo zgodilo, da bo res tisto najnižje dno pri cenah prišlo komaj čez 3 do 5 let. Tako da ne vemo, kaj se bo zgodilo. Naslednja zadeva, kako dolgo misliš, Mojca, da bo zdaj to trajalo? Tudi tega ne vem. Lahko traja 2 meseca, lahko traja 6 mesecev. Ne vemo, kako dolgo se bo to seveda vse skupaj odvijalo. Bolj dolgo se bo odvijalo, slabše bo seveda za vse nas. Tako da ne vemo. Zdaj pravijo, da pač je korona takšne narave, da se seveda boji toplote in da bo vse skupaj junija se seveda ustavilo. Seveda gripa je sezonska bolezen, tako da upajmo, da se seveda korona boji toplega vremena. In upajmo, da se bo seveda vse skupaj ustavilo. Seveda se vsi bojimo, da se bo zgodilo leto 2009. Lahko rečem, da jaz sem že bila v eni podobni situaciji leta 2009 na nepremičninskem trgu, kjer se takrat dobesedno nič ni prodajalo. Kupci so dobesedno čakali, da bojo cene padle verjetno na 500 evrov po kvadratnih metrov, kar se seveda ni zgodilo. Spomnim se januarja 2009, ko praktično res se nič ni dogajalo. Jaz sem tisti mesec prodala 15 stanovanj, seveda, ker sem vztrajala in ker sem delala. Tako da, kaj se bo zgodilo naprej in kako bo to vplivalo na ljudi, moram reči, da je tudi odvisno od nas posameznikov, kako bomo to sprejeli in seveda, kako bomo naprej delali. Tako da, dajmo vsi skupaj seveda upati na pozitivo, širite naprej pozitivo, imejte se radi. Tako da to je to za enkrat, pa se vidimo spet v živo v sredo ob 12. uri, seveda z vašimi aktualnimi vprašanji. Pa, pa!